Lep pozdrav vsem prisotnim. Prvo, kar bi zaprosil, bi to, da zaproskate sami sebi, ki ste spet prišli sem. Druga stvar je ta, danes bomo tlele odprli javno debato kot takšno. Debata, ki bo javna, v kateri lahko sodeluje javnost kot takšna. Torej, pač zadeva je taka, da pač izpostavilo se bo, ne vem, vprašanje oziroma problem akte in potem bomo v tem debatirali. Vsakdo lahko pride sem, vsakdo lahko nekaj, ne vem, postavi vprašanje, lahko govori, kakorkoli. Zato vas res vabim, da pridete, da dokažemo, da javna debata poteka tako, kako bi mogla. Danes smo to zadevo že nekako speljali pred Evropsko hišo, kjer so nam žal zaprli vrata, niso se javili niti na zvonec in pa številka, katero imajo, je bila ugasjena. V glavnem, to zadevo smo potem tam speljali in jim dokazali, da gre to tak, ker to, kar je danes bilo v parlamentu, ni bila javna debata. V tej debati so lahko sodelovali povabljeni ljudje, nekakšni strokovnjaki v tej zadevi, strokovna javnost, če temu tako lahko rečemo. Javnost kot takšna tam ni mogla sodelovati. Kdor je bil noter, je lahko samo spremljal zadevo, ni pa mogel govoriti. Tako da, ok. Če še lahko to povem, je neka informacija, da je gospod minister Zalar dal javno izjavo, da bo Slovenija zamrznala svoj podpis. Ampak, to zadevo mi zelo pozdravljamo, smo zelo veseli in si štejemo to kot prvo zmago. Ampak, stvar je zelo odvisna od globalne ravni in Evropskega parlamenta. Ta podpis, čeprav je zamrznjen, lahko čez čas odmrznejo. In tega ne moremo dovoliti, zato bomo z protesti nekako nadaljevali tudi na globalni ravni in pred Evropskim parlamentom. Tako da protesti se nadaljujejo in eden izmed teh protestov bo tudi 25. tukaj v Ljubljani. To zdaj pa je začel nekako to javno debato in bi pa izpostavil prvi problem, ki se ga vsi zelo dobro zavedamo in to je kršenje človekovih pravic. Čeprav so tukaj nekako želeli umaknati ta trikoračni sistem, da ti odklopijo internet, potem se je govorilo tudi o temu, da bi umaknili nadzor nad uporabnikom samim. Še vedno to nekako gledamo na to zadevo, da je to kršenje človekovih pravic in pa v poseg, v samo zasebnost na tej meri, da če jaz, ne vem, nekomu pošljem od družinskih članov privatni video posnetek, na katerem ne vem, kaj počnem, in to ni za oči drugih ljudi, in potem nek provider ali ne vem kdorkoli pregleduje to zadevo in vidi celo to stvar, ki ni za njegove oči pred mojim družinskim članom, je to totalna, totalna, totalna in še enkrat totalna kršitev človekovih pravic in moje zasebnosti. Zdaj pa prosim, če še prije kjer drug kaj povedati, kjer ga kaj moti oziroma na tej javni debati, da izpostavi problem, ki ga vidi. Mogoče kakšen umetnik, glasbenik, karkoli. Imam status samozaposlene v kulturi, sem pisateljica, podpisala sem dve večji pogodbi, kjer sem prodala materialne avtorske pravice, kar je dejansko vse. Ostale so mi pa moralne avtorske pravice, kar pomeni, da pač tvoj tekst mora biti podpisan s tvojim imenom in priimkom. Zdaj mene ful mod prakti to, da se stalno govori o eni zaščiti avtorskih pravic, ampak... A je tako? Cool. No, pač govorijo stalno neki, da bo akta uredila to zaščito avtorskih pravic, ampak jaz ne bom imela čist nič od tega in tudi noben drug avtor, ne glasbeniki, ne pisatelji, ne likovniki, karkoli, pač umetniki. Zato, ker pač te pravice, dejansko pač mi jih nimamo več, to pač prodaš založbi, korporaciji in te avtorske pravice pač niso avtorske pravice več, ko podpišeš pogodbo, ampak so založniške pravice, v bistvu lastnina založbe. Torej gre za korporativne pravice in oni v bistvu to ščitijo, ne ščitijo nas avtorjev.
Poleg tega jaz nimam nič proti, če kdo kaj fotokopira ali pa prepiše od tega, kar sem jaz napisala, medtem, ko pač založbe to očitno moti, sploh pač pri glasbeni industriji je tako. Jaz mislim, da marsikjer glasbenik nima nič proti, če se downloadajo njegovi komadi, pa folk to pač posluša za ston. Ampak pač stalno se govori, kako oni neki nas ščitijo, ampak v bistvu bi sam radi zaslužili na teh naših avtorskih pravicah. Poleg tega, ko ti podpišeš pogodbo, dobiš enkratni znesek. V bistvu, ampak tvoje delo ostane, v bistvu, če po tvoji smrti, ne. Tako da ne, sam ne govor to zaščiti avtorskih pravic, res tega ne prenašam, no. In pa bo Evropska unija to sprejela, bojo rekli, da sej nismo mi, sej Evropa kriva. Ker nisem imel prej jajc rešt stop akta. Stop akta! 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 Jaz bi samo tukaj izpostavil tri točke, ki mogoče se ne izpostavljajo glih, oziroma se... Okay. Prvič, samo sprejemanje tega sporazuma je potekalo, kot smo že slišali, zelo netransparentno. In to za sodobno informacijsko družbo je nesprejemljivo, zato ker zadeve, ki zadevajo direktno vsakega posameznika, morajo biti javne in transparentne. V informacijski družbi tako pač je. Drugič, same pravila, ki jih zagovarja akta, so mogoče dobro delovala v industrijski družbi. Zdaj v informacijski družbi so pa zastarel relikt. Zato je nastala nova situacija in potrebna so nova pravila. In zato se moramo domeniti za nova pravila. Tretjič, v teh pogajanjih za akto so bili zraven povabljeni samo nekateri predstavniki določenih, ko bi temu rekel, interesnih skupin, ki naj bi zelo profitirale od tega. Ampak, problem je pač v tem, da velja v poslovnem svetu eno staro pravilo, namreč stranka je kralj oziroma kraljica in se morajo podjetja prilagajati, rečemo temu, potrošnikom. Zdaj, akta uveljavlja pa to, da bi se morali potrošniki v bistvu prilagajati podjetjem. In to za nas ni sprejemljivo. Tako da pod črto pripis bi dal pa še to, ne, da me zelo veseli, da smo se spet zbrali kar v dobrem številu, kar pomeni, da nam ni vseeno. In to kaže na en razvoj v informacijski družbi, namreč v informacijski družbi se ne odločamo samo vsake 4 leta na volitvah. In tudi se ne samo odločamo na potrebnih ali pa nepotrebnih referendumih, recimo zdaj bomo imeli en tak nepotreben referendum kmalo, ampak v sodobni informacijski družbi se odločamo vsak dan, vsako uro, vsako minuto in vsako sekundo. Hvala. Živimo v drekasih časih. Odgovor na to, zakaj smo se pogrezili v greznico nepočišenih iztrebkov in zakaj nam lasten drag leze usta in nos skozi všečne nam so možgane je preprost. 20 let smo poslušali demagoško obračenje besed, gledali demokratično izvoljene budce, ki so iz parlamentarne prižnice pridigali o poštenosti, solidarnosti, pravičnosti, zraven pa nekaznovano krade za našimi hrbti. 20 let so si pripenjali na prsi zasluge, pljuvali na vse, kar niso bili oni, cinično dvomili v vseh avtoritetah, lagali brez kazni, varali brez slave vesti, resnico in pravico obkrojili po svoji volji in koži, bili proti vsem, ki niso z nami in bili proti vsem kar tako, zaradi kondicije, zaradi športa. 20 let ljubi Slovenci so zlorabili besedo, se delali norca iz nje, iz besede so naredili tržno blago, ponižali so jo na besedo laži in manipulacije, jo nespoštljivo izkoriščali,
naredili so zavlačugo, jo podeptali, prodali, razdali, poenostavili so jo, zdaj služi k ceneni reklami za njihove barvije. Izdali so prijatelje, sodelavce, brate, sestre, izdali so prepričanje, naše in svoje. Menjavali so stranka pogosto kot svoje gate in pri tem niso niti zardeli. Zlorabili in zlorabili so vse inštitucije v svoji brezobzirni borbi za oblast. Se smehljali v televizijske kamere, igrali poštenjake in človekoljube, zraven pa zahrti brusili nože za naše vratove. V imenu svojih pritlehnih interesov, v imenu kronološke bratovščine, ki se bolj prepričana, da je oblast boljša od ljubic, da je ona nija za tesarnični vrati, ki je res ni škodiš nikomor, boljša, so žrtvovali tisoči delovnih mest, usoda tisoči družin. Zato so lahko domov pod pazduho odnesli malo polno novcev in si kot nevrasli brdati otroci zgradili lovske kočice, hišice in hiše, nakupili zemlje in zemljišče, zgradili steklene palače in palačice, si kupili ladice in barke, avtomobile in avtomobilske, skopali vezine in postavili plotove, najvišje v svojih glavah. In čisto vse nam je bilo. In čisto vse nam je bilo. In je še vedno. In je vedno bolj. Za vas, moji ljubi Slovenci. Vse nam je za vas. Za vaše delovne roke. Za vaše pridne otroke. Za vaše življenje. Podriskali so vas, ljudi moji. Vi pa ste mislili, da na vaše obraze pada nekako za to. 20 let so odrekali po vaših glavah s svojim paranojami, strahom, cinizmom, ironijo, nadutoštjo, superiornostjo. In to vse zato, da je prikril svoje goljufije, svoje male in velike lopovske afere, tiha podkupovanja in podkupovanja vse okostnjake, ki jih skrivajo v omare. In če ste si prikrojili, da bi se lahko zarili, in da bi večno bili videti pošteni osvoboditelji, preroditelji, graditelji cesti na vseh stranih. Napisali so si svoje zakone, napisali zakone, ki niso po njihovi meri, počeli sovraštvo in zanetijo prepere. Nič ne velja, resnica ni, resnica si samo zdi, vse lahko tako kot hočeš, kot hočeš, kot obrneš. Kot imaš dolžnika in prijatelja na pravo mesto, drug druga držijo za vrat. Država jim je v 20-ih letih uspelo narediti gluho in slepo za vse dobro, za vse kvalitetno. Nič ne velja več, najmanj delo. Nihče več v resnici se nič ne spozna, ali vsi se spoznali na vse. Vse vseeno, skomikne v zrameni. Važno, da si naš, da si mi simpatičen, da mi lezaš v red. Sploh nič vem, da dovolj dobro delo sploh. In gore tistmu, ki stoji sam na cesti, sam samcat. S svojim znanjem, s svojim delom, s svojim talentom. Gore pametnemu in nadarenemu, gore mu, ki nima ničesar dati v zameno. Tistemu, ki nima neče treba vzeti tudi to. Tisti, ki ima vse, naj ima še več. Tisti, ki nima ničesar, temu se bo še to vzelo. To sta gesli minuli 20 leti. Moji ljubi Slovenci, kaj je to? Za nekatere je to sam mladost. Za nekatere to celo življenje. Za nekatere so to najboljše leta. 20 let sprenevedanja, klanovstva, klonovstva, metanja polen tistemu, ki prije za tabo. Kot je smisel oblasti zgolj to, da si na oblasti. Drvarenje. Mrcvarjeni, veliko izdaljstvo. Ljubi Slovenci, postali so se na občutljivost. Na občutek do bližnjega. Na sočutje. In še štijejo. Vsem nočih, po vseh ljudeh. Vi pa vse to vidite, pa ne naredite nič. Ljubi Slovenci, kje je vaša sveta jeza? Tist, ki vidi, pa ne naredi nič, je tako kriv, kot tist, ki ga počne. Kje je občutek za opor? Kje je občutek za revolucijo? Ni treba čakati, da dno prije do tebe. Ni treba čakati, da si na najnižji točki, da se odločiš nekaj narediti.
pokažemo jim zdale, da nočemo tega, kar oni počnejo. Da nočemo. Prosim. Če jim prije lumpa ne bodo kaznovane, boste mogli sami vzeti kipa mesterico v svoje roke. Hvala lepa. Se mi zdi, da je dosti pomembno razumeti, da v bistvu silijo komercializem v sfero demokracije in v sfero javnega. Zaradi tega, ker ACTA je v bistvu zelo pravno vprašanje. Gre se za zaščite umetnikov in podobnega. Kot smo slišali prej, to ni čisto tako, kot oni pravijo. Ampak se mi zdi, da je problem v temu, da so to lahko v skrivnem delali, ker so to dali kot komercialno pogodbo, namesto kot kar dejansko je, torej kot pravno vprašanje. In se mi zdi, da to zelo, zelo, zelo kaže na to, da gremo zmeri bolj proti oligarhiji, kar je zelo slabo. Druga zadeva, kar je tudi pomembna, je, da nam mečejo pesek v oči. Ker so rekli, da piratstvo je blazno slabo za industrijo, medtem, ko so raziskave povsem zignorela. Ker pravijo raziskave, da piratstvo je odgovorno za največ 30% vse izgube, ki jo ima zabavna industrija. To pomeni, če recimo pri produktu, ki stane 100 evrov, oni izgubijo 30 evrov, bo teh 30 evrov piratstvo odgovorno za nič do 10 evrov celotne izgube. Medtem, ko nekatere raziskave dejansko kažejo na to, da piratstvo pomaga manj znanim umetnikom, zaradi tega, ker jih je lažji v bistvu spoznati kot take in se potem nabavi njihov CD. Oziroma knjiga, film, karkoli. In se mi zdi, da to v bistvu kaže na to, da piratstvo le ni toliko slabo, da nam v bistvu zna celo koristiti. In to je to, kar sem jaz zapovedal. Eno stvar bi rad sam še obvestil ljudi. Že zadnji smo nekako poskušali z temi pritožbami, ki bi se pisale. Danes bojo zdaj začele krožiti okoli dve punci z zvezkom in bi vas prosil, da napišete v zvezek tisto, kar vas dejansko moti, lahko zelo na kratko. Kaj vam ne paše pri akti? To stvar bomo skenirali, poslali vsem, in v parlament, in v Evropski parlament, in zadeva bo javno objavljena tudi na internetu. Naj se vidi, da smo dejansko proti Stop ACTA. Jaz bi rad opozoril na to, da do zdaj smo se borili za svoje pravice. Od zdaj naprej, od ACTA naprej, se bomo lahko borili samo še za svojo svobodo, ker pravice so nam vzeli. Hvala. Smo digitalni domorodci in internauti. Digitalni domorodci zato, ker nam hoče vzeti poslednjo svobodno zemljo, zato da nas bi zasužnili. In to je ACTA. Internauti zato, ker je ta svet, ki ga nam hoče vzeti, naš kozmos. Temu se upiramo. Mi ne zagovarjamo interesov nekoga drugega, ampak zagovarjamo način življenja in našo kulturo, ki je superiorna, svobodnejša od njihove kulture sužnjev. Naša kultura, kultura digitalnega skupnega, kultura znanja kot nečesa, kar je dostopno vsem, je edini možni izhod iz krize. Danes smo skušali zasesti Evropsko komisijo, predstavništvo institucije, ki najbolj zavzeto usiljuje ACTA. V poskusu, da bi z njimi odprli transparentno razpravo, so nas pričakale policijske marice, policijski avtomobili, policisti in psi. To je demokracija danes. Izjemno pomembno je in ključno, da ACTA zavrnemo na evropski ravni. Izjemno pomembno je, da damo sporočilo po vsej Evropi. Occupy European Commission! Izjemno pomembno sporočilo je, da se ne bomo zaustavili z strmoglavljanje ACTA, ampak z uveljavitvijo našega načina življenja, naših svobodnih področij in kozmosa v digitalnem, v skupnem. Fuck ACTA, mi ne bomo njihovi sužnji. Problem danes ACTA je, da ne zavzema samo kakšne izdelke, kot so igrce ali pa filmi. Problem je, da zaznujemo tudi stvari, ki nam rešuje življenje. Zdravila proti HIV-u, na primer. Indija trenutno izdeluje zdravilo,
katera tretji svet 80% ga potrebuje za preživetje, Afrika. To zdravilo hočejo zaverati, da bomo mogli kupovati iz Amerike 4-krat dražje zdravilo. Ljudje, ki komaj zdaj to pocen zdravilo dobijo v roke, ne morejo preživeti. Kako ne zdaj preživijo, ko bo imeli 4-krat dražje zdravilo, da bojo mogli plačati, rešiti svoje otroke, svojo mamo, svojega očeta ali pa kaj še drugega, ko ga poznajo. Pohvala vsem, ki ste prišli. Pohvala Nimo za to organizacijo. Eno vprašanje na začetku. Živimo v demokraciji ali v diktaturi? Mislim, da živimo v diktaturi, ker demokraciji se ne zatira svoboda besede. Kaj je internet? Kaj je internet? To je žila življenja, informacija, to je temeljno. Brez informacije ni življenja. Mene lahko vzamejo premoženje, dokaj imam informacijo, bom si nazaj pridobil premoženje. Če mi vzamejo pa informacijo, pa premoženje mi ostane, mi slej ko prej tudi premoženje vzamejo. Ker me okoli prinesejo, ker me nalažejo. Internet je svoboda. Vsak lahko da gor stvari, pove svojo misel. Ne tak, če prižgeš televizijo, Pop TV, A kanal, RTV in tam prižgeš in že vse pripravljeno, že njihove laži lansirajo propagando. Internet, jaz vtipkam notri v Google. Dobim točno to, kaj mene zanima. To, kar se tiče širjenja teh piratskih stvari, to je sam larifari. To je sam brezvezni izgovor. Gre se za to, da bi bili nas radi imeli zaslužne, ker se vse več ljudi prebuja. Prebujamo se iz te pravljice, v katero so nas začarali. Iz te pravljice tam dolje, vidite tam desni za stavbo. Tisto bi ne bil parlament. Tisto je lutkovna igrica, lutkovno gledališče. Kaj mislite, kdo igra notri? Lutke, naj bodo levi ali desni, jaz vam povem. Vsi so plačani od bankirjev. Kdo misli, da jim plačajo plakate in pa propagando? Če vi mislite, da zastopajo oni vaše interese tam, ste daleč zadi. Nikako ne zastopajo naših interesov, jim se gre samo za denar. In to je resnica. Torej, borimo se za internet. Internet je življenje, internet je svoboda informacij in to je temeljno. Naj povem nekaj glede. Tako, en aplavz. Naj živi Anonymous, borimo se z vodo. Ime Akta. Akta za poprečnega človeka. O, Akta. Mene to spominja na akt. Na spolni akt. Na golo žensko. Malo morgen. To meni sužno za tebe. Vidite, kako podzavestno nategnejo te, tak je rekel. Akta, podzavestno, tak tiste reklame, ko imajo neke spolne notri stvari, da bi te pritegnili. Akta, joj, to pa nekaj golega, to pa mora biti fajn, ne? Akta. Precizno pa to smrt. Jaz vam povem, internet je temeljni. Brez informacij ni nič. Informacije so vse. Na podlagi informacije živimo, delamo, vse. Predvsem pa se razkrinka njihova lažna propaganda, njihove manipulacije z nami, ki bi nas radi imeli zaslužnje. Kar se pa tiče Evropske unije, res super, da smo šli v Evropsko unijo. Od četka sem tudi naselil, da je to fajn. Zdaj vidim, da smo še pod novo diktaturo. Prej nekaj smo bili pod Astro-Ogrsko, pol smo bili pod Zagrebom oziroma Beogradom, zdaj pa smo pod Bruslom pa Štrasburom. Hvala lepa, gremo ven iz Evropske unije, imamo svoj denar. Svoj denar. To je rešitev. Mi nismo vaši sužnji, ne damo se manipulirati. Zbudi se Slovenija že enkrat, gre se za življenje, to več ni hec, gre se za življenje. Mi smo tukaj na miroljubnem shodu, nočemo nobenemu nič. Ja, to je res, ne bom ponovil, ampak reve so. Očitno ima država slabo vest, če pošilja policaje s čeladam na miroljubni shod. Ok, vsekakor se moramo tudi zavedati, da ti fanti in dekleta tamle, ko so, so nekako z nami. So tudi oni del problema oziroma del populacije, katerega bo ta problem doletel. Oni so tukaj po službeni dožnosti, to je njihova služba. Krivi so tisti višji gor, ki njim devajo ukaze. Samo kot opozorilo, da mogoče ne bo kdo se spravil na policaje.
Oni so tukaj zato, ker morajo biti. Lahko se mogoče ne strinjajo, ampak po službi dolžnosti morajo biti tukaj. Tako da prosim vas, držite se reda, ne napad policije, ker oni so nič krivi. Oni so samo tukaj zato, ker morajo biti tukaj. V redu? Če smo pač pripravljeni se še malo sprehoditi, tako kot je tudi na Facebooku in druge pisali, da bomo šli malo takole se sprehoditi tistih 100 metrov tale dol, pa da še tam malo nadaljujemo s to javno razpravo, se strinjate z mano? Ok, potem pa tlele še mlada gospodična nekaj pove, pa Najprej kolega je tam omenil Anonymous, akta ga spominja na akt. Ja, samo prijatelj, če bo akta v teku, tudi porničev ne boš mogel več downloadati, tako da to je zelo žalostno. Drugič sprašujem prijatelja ali pa kolega Janšo, pa njegovega kolega Rupla, odkud bosta vlekla svoje plagijate, če ne iz interneta, pol enkrat, ko bo akta v teku. Tretjič pa, mene akta zadeva bolj, kar se zdravil tiče, no, in bom čistko povedala iz osebne izkušnje, če generično zdravilo kupam je džabe, ker mi ga ZZZS financira oziroma si ga sama financiram preko ZZZS-ja, drugač ga moram pa kupiti tam nekje okrog 10 do 15 evrov po škatli. In če je to mesečno 5 škatelj, si lahko zračunate, da je to en velik del poprečne ali pa vsaj minimalne slovenske plače, kar je žalostno. Hvala. Leta 2009 je Evropski parlament zagrozil s tožbo proti akti,
če bo ta slučajno prišla čez. Upam, da se bo kaj od tega celo uresničil in da se bo grožnja izvedla. Bravo! Najprej naj povem. Smrt akti, svoboda internetu. Smrt akti, svoboda internetu. Samo da postavimo stvari jasno. Prejšnja vlada Pahorjeva je ukazala veleposlanici na Japonske ne podpiše. Sedanja vlada Janševa pa je na poziciji. Ne hvali dneva pred večerom, dobro so obljubili, da bodo zamrznili ali so zamrznili, ampak bitke še ni konec, stvar še ni zaključena in do zadnjega moramo ostati budni. Grims je lepo rekel, ja prejšnja vlada to naredila, sedaj pa več težko. Težko se daj, to se moramo spoštovati. Ne, to se zamrzne, konec. Omakne se, konec akte. Ker to je akta, je življenje, akta je svoboda informacij in brez informacij ni nič. Tukaj naši, tu notri bi naj bili tako imenovani zastopniki slovenskega ljudstva, če verjameš. No, upam, da slišite mnenje slovenskega ljudstva, pa ne samo meni. Sedaj, ko smo mi tukaj, ko pridno protestiramo, so nekateri, ki surfajo na internetu doma, misleč, vse pa vse je vred, vse pa kaj se dogaja. Namesto, da bi bili tukaj, ker je lahko jutri še pipica zaprta, internet jim je odklopljen in tako naprej. Smrt akti, svoboda internetu. Internet je naš! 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 Hajde glasno! Internet je naš! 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 Smo za svobodno kroženje idej! Smo za svobodno kroženje znanja, ja! Ampak ne samo za nekatere, za vse, za vse. Akta pomeni, da bo menjava svobodna samo za nekatere, da bo dostop do znanja samo za nekatere, samo za elite in za večino ne. Zato smo proti akti. Ja! Sobata! Vidite tole? Tole zdaj še lahko nikomu šeramo. To bo dan staredo. Zakaj? Ker to še ni prepovedano. Laka pa nam to celo vzemejo. A gre? Zdoli. Cross-border experience. Že nekaj, ne? Za akto skušajo ponovno usiliti meje, ki jih več ne poznamo. Akta je le uvod v neosužni lastništvo. Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Kdo ne skače je za akto, hej, hej, hej! Kdo ne skače je za akto, hej, hej, hej! Kdo ne skače je za akto, hej, hej, hej! Kdo ne skače je za akto, hej, hej, hej! Kdo ne skače je za akto, hej, hej! Pomagaš sovražnika, mu moraš preprečiti do komunikacije. Natančno to delajo z nami, napovedali so nam vojno in naša bitka je za našo svobodo. Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Za hlapce rojeni? Za hlapce vzgojeni? Ne! Mi reč več, jetko? Ja! To je to! Nite še kaj povedati, naj še kdo, kdo bo tlele nekaj povedal, tlele se zdale, tlele se imate v zadnji, ne, dolge, evo ga.
živimo v demokraciji. V demokraciji ima vsak človek, ki je državljan, svoj glas. Tukaj nas je velik, ki smo proti akti. To smo povedali s tem, da smo prišli sem. Smo proti akti. In živimo v demokraciji. Mi smo samo tlele ti, ki smo se zbrali, pa ko smo bili na prejšnjih demonstracijah, pa kamo na prihodnih. Na Avazu, na internetni strani, ki se ukvarja z takimi protesti, si je zbrani že 13 milijonov podpisov proti akti, ki bodo dostavljeni do roka v Evropski parlament. Zato tudi vsi, ki niste tukaj, ampak boste podparali ta gibanja preko interneta. Lahko je, ste proti ste samo, če kliknete. Eno oseba se najde, ko je rekel, da je niste prepričali. Kaj? A sem prepotil? Eno osebo sem danes srečal, ko je rekel, da ni prepričana, če ste vi za ali proti akti. In vas zdaj prosim, vsi ste proti, zapite proti! Proti! Ne, ni malo, da vas presijo. Ne pa vsi ste pa za, zapite za. Kapitalist! Hvala, zdi se mi, da smo to razčistili. Ne pa, a kdo mogoče ve, kjer lahko najde še koga, ko je za akto? V Evropskem parlamentu. Jaz sigurno sem zdaj le noti, kaj je razpeta. Ja, tam noti, da sem tam noti. Ja, v glavnem velikih grih ne. Hvala lepa. Stopakta, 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 stopakta. Ok, jaz bi tam še to povedala, no, pač, kaj, kako razumejo avtorske pravice danes, spoštovanje avtorskih pravic, ko podpišeš pogodbo, je not formulacija, da ti svoje avtorske pravice predajaš, da, vsa založbi, za neomejen čas, za vse države, sveta, lepo prosim, tako da niso dali not za vse planete, za vse večne čase. Mislim, oni pa res ščitijo moje pravice. Vsem, da dobim potem za eno tako knjigo, dobim manj keša, kot pa en poslanc mesečno plačo. Bravo! Mi nismo državni sovražniki, mi smo prijatelji Slovenije, svobodne Slovenije in svobodnega sveta. Budite ponosni, da ste tukaj, danes pišemo zgodovino. Sodobnim Robin Hoodom, da nam pomagajo v boju proti kriminalu, ki nam ga počnejo kleptokrati. Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Stop akta! Danes se borimo za našo svobodo, pravice so nam itak že vzeli. Stop akta! Akta mora pasti zaradi drugih razlogov, kot sem zaradi sebe. Prvo je to, ker če pride akta čez, lahko dajo kakršne koli zakonodajo si zmiselijo. Seveda! Akta je prestopen zakon za korporacije. Če pride to čez, smo gotovi. Ker ne bo lahko si zmiselijo kar koli hočejo in nam oduzamejo kakršne imamo. Pa delamo samo še za korporacijo in za nikogar drugega več. Katera stvar se je najhitreje razvila? Internet, zakaj? Zato, ker je bil vse open source. Open source programi, to se najhitreje razvija. Vse ostalo se je ostalo zaradi patentov, zaradi avtorskih pravic. To akta samo še pospešuje to zadevo. Ustavljanje razvoja. Dajmo reč stop akti, pa dajmo reč jebite se. Zrastani lebe, kuka! Akta hoče stop širjenje idej. Akta hoče stop širjenje znanja. Ampak skozi celotno človeško zgodovino je bilo samo širjenje znanja in idej tisto, ki je vlekel napredek naprej.
kakršno koli kaširanje za ideje, ki ne more biti mogoče, je propadlo. Zato rečemo, skupaj rečemo, stop akta. Ne bomo pustili, da nas jebejo v glavo zaradi navadnega delenja idej, zaradi navadnega delenja znanja, zaradi navadnega delenja informacij, ki v sodobni družbi mora obstajati. Bob Marley. Emancipate yourselves from the slavery. Number ourselves, give we our minds. Have no fear for slavery politics. Cause Jan and Jasha can't stop the time. All ourselves can kill our prophets. All we stand aside and look. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. So won't you help to sing these songs of freedom? Cause all I ever had, redemption songs. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Akta stop! Akta stop! Akta stop! Akta stop! Akta stop! Jasen, kaj se grejo kle noter čez cesto. Za najtežje odločitve, ki bi jih mogli odločiti oni, zato so plačeni, prelagajo na pleča nas, tudi finančna pleča nas. Stvari, ki nas zanimajo, tiste stvari nam pa za hrbti sprejemajo proti naši volji. Stop akta! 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 Torej oni, kot takšni, ki imajo oblast, zahtevati od evropske oblasti, da prekine vsa nadaljnja razgovarjanja zaradi akte in tudi evropska oblast akti reče ne, kajti tudi oni so del tega, ki jih bo akta zajela in morajo se tega zavedati, zato smo danes mi tukaj, da to povemo in dajmo to mini glas. Stop akta! Stop akta! Kaj rabijo tedne in tedne preučevati nekaj, kar smo mi v parih minutah videli, da je narobe? Ti ne študirate! Ne, popolnoma strinjam! Ja, to delajo tako dolgo z našim denarjem, ej! Halo? Aha, nič več! Internet je znanje, akta pa je sranje! Internet je znanje, akta pa je sranje! Internet je znanje, akta pa je sranje. Kar novina obstaja, imamo kar kot zapisano, lahko še štiga. So na svetu hoti zaustaviti. Barok od revolucije rad. Svetu so naše znanje, hoče zaustaviti ali što vero. In to, kaj se delajo, je na tačno isto, kaj se dela pred stotimi leti. Ampak bomo podovili zgodovino, ne bomo stavati! Pravi trenutek, da odgovorimo poslanki Evropske ljudske stranke, odkrat slovenske poslanke Zani Fidel, ki je danes dejala, da bodo dokončno odločili o akti, potem ko bo Evropsko sodišče povedalo svoje mnenje in da ne bodo postupali ulice. Najprej, nekaj, kaj je treba povedati, Evropsko sodišče je že v dveh primerih razsodilo, da so zahteve korporacij, da internetni provajderi filtrirajo in cenzurirajo internet za namenom preganjanja, češ kršenje avtorskih pravic, da je to nelegalno in to se nasprotijo z evropskim pravnim redom. Tako da Evropsko sodišče je v bistvu posredno proti akciji. Tako da, to je prva ugotovitev.
naše poslanke v Evropskem parlamentu je popolnoma zgrešena. Naslednja pa, kdo drug pa bo odločal, če ne ulice, če ne ljudje, ki se svobodno združujejo. Njihovi časi so svobodo, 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 svobodo. Za nami in gledati treba tudi na to, kaj je prihodnost Slovenije. Jaz bi zelo rad slišal tisti kurčev argument za. Naj mi ga povejo v friz, da bom povedal nazaj, za kva ne. A bomo malo skočil, ali si bomo zaploskal, da se pa odločite sami, evo. Akta na grmado! Ok, ploskat počte, ne? Sami sebi celo to. Akta na grmado! Akta na grmado! A koga kaj tebe? Ja, ne, če vas pa tole govno tlele greje, ne? Gorne skače je za aktom, hej, hej, hej! Gorne skače je za aktom, hej, hej!